Lep pozdrav, če sem skupaj, danes je že torek in danes je torej čas za moj nov videoblog Jaz mikropodjetnica. Danes bomo govorili o pomembnosti točnega definiranja, katere bodo naše storitve oziroma katere vse izdelke bomo prodajali znotraj našega podjetja. Ker jaz prodajam izključno storitve, se bom tudi najbolj sklicevala na način glede storitev, kako določiti, kaj vse bo obsegala naša ponudba. Tako da tisti, ki imate izdelke, žal vam danes ne bom mogla toliko pomagati, ampak vseeno se boste morda v mojih nasvetih tudi našli. Tako, torej danes bomo govorili o tem, kako široka naj bo moja ponudba, kaj na vse vključuje moje podjetje. Ne? Jaz torej kot kreativna delujem na dveh področjih, zdaj vedno bolj tudi na tretjem, in sicer torej prvo področje, s katerim sem tudi začela, je področje plesa. Jaz sem učiteljica plesa, plešem že zdaj bo 25. leto. Poučujem zadnje 4 leta, odkar imam tudi plesni klub Swank skupaj s prijateljico Tamaro Perič. V tem času sem postala tudi certificirana inštruktor za aerobike, pa tudi zumbe. Zdaj so se mi odprla vrata tudi v poučevanje balet in pa tudi, kot ste videli na moji Facebook strani, po novem tudi pripravljam poročne koreografije. Začela sem torej s plesom. Začela sem poučevati modern jazz, potem sem počasi začela poučevati tudi aerobiko. Zdaj je to še vedno vse aktivno, poučujem tudi predšolske otroke in pa tudi kot prostovoljka upokojence. Torej, začela sem s to idejo, ok, jaz sem poučevala ples. To je bil povod, da sem jaz odprla svoje podjetje, vedno sem si želela plesati in predvsem podati tudi to moja ljubezen naprej med ostale. Potem drugi segment so inštrukcije fizike, matematike in kemije. Zdaj bo spet kdo rekel, da to ni nič povezano, ampak vedno rada poudarjam. Počnite tisto, kar imate radi in potem bo vse povezano. Tako da, to sta moja dva, bi se reklo, področja delovanja. Tretje področje delovanja, pa se mi sedaj vedno bolj odpira, je ravno to, ko objavljam te videobloge. In sicer sem se odločila, da bom od sedaj naprej imela tudi svetovanja na področju torej mikropodjetništva oziroma največ, da bi bila podpora samostojnim podjetnikom, preden odprejo SP, če imajo kakšno vprašanje, konkretna vprašanja torej, ne? Ker obstaja že veliko čudovitih in blogov in videoblogov na to tematiko, ampak še vedno sem rekla, da bom tudi sama ponudila to, tako da če vas karkoli zanima, me lahko kontaktirate preko maila ali pa tudi preko Facebooka. No in če se vrnemo na današnjo tematiko, torej kako določi? Jaz, ko sem začela samo s področjem plesa. Potem sem pomislila še na moje inštrukcije, ok, in začela sem tudi najprej z inštrukcijami za fiziko za 8. in 9. razred. Potem kasneje sem se predala nekako toku življenja. Kajti marsikdo me vpraša, ja, kako si lahko vsa tri področja pokrila, področja, kar se tiče inštrukcij, ne, fizika, matematika, kemija. Sproti sem se pripravljala, ponavljala, tako da tle je največji catch, da se prepustimo življenju, istočasno pa smo pripravljeni se ponovno spominjati, se učiti in pa predvsem pripravljati v najboljši meri za naše uporabnike. Kajti dejmo se spomniti, what you give is what you get. Zato, če bomo mi pripravljeni, bojo to tudi začutile naše stranke oziroma naši uporabniki. In potem tudi jaz, ko sem uporabnik, ko grem v trgovino ali pa ko si želim kupiti neko storitev, si želim enako. Tako da dejmo vedno več tudi o tem razmišljati. Torej, danes pod prvo točko, preden odprete SP ali pa tudi, če ste ga že odprli, dejte definirati, kaj res obvladate, kaj znate, kaj so tista področja, kjer vi
ste res pripravljeni investirati, vlagati v svoje znanje. Saj današnja najboljša naložba je investiranje v znanje, ker tega vam ne more noben vzeti. Torej, naredite spisek, če ne gre drugače, res črno na belo, kaj znaš, kje bi se počutil samozavesten, samozavestna, da bi lahko potem tudi te storitve potem naprej prodajala. Potem po drugo točko. Pomembno je, da počnemo tiste stvari, ki nas res veselijo, ki so iz srca. Ne rečem, da pridejo trenutki, da si utrujen, da rečeš, ne zmorem, imam preveč inštrukcij, imam preveč plesa. Ampak to je samo 2 sekundi, ne vem, spijem kozarec vode, naredim par vaj, ki me zbudijo in potem to je samo vem, da gre za fizično in morda umsko utrujenost, ampak tle je ves čas prisotna ta ljubezen do tega, kar jaz delam. Tako da, dejte res vedno bolj izhajati iz srca, sej počasi. Jaz sem tudi sprejela recimo eno delo, ki mi ni bilo preveč všeč, ampak sem rekla, ok, ne, bom nekaj časa potrpela, ne, sej je bilo nekaj povezavi s plesom, ampak še vedno jaz nisem bila doma na tem področju. In potem se je že tako obrnilo, da sem prenehala delati in v istem trenutku, ko sem se odločila, da iz tega več ne bom delala, so se mi povečale inštrukcije. Tako da vse nas nečesa uči. In ne se z vsemi štirimi boriti, ne, jaz hočem delati samo to, kar mi všeč. Dejte morda kdaj sprejeti kakšno delo, ki vam ni glih toliko pri srcu kot tisto prvotno, ki ste si ga zastavili. Ampak vas bo že življenje peljalo na pravo pot. Kot tretja točka pa priporočam, da ne se spreminjati za stranke. Torej, da boste všeč tistemu, aha, samo da ga zadržim, bom spremenil. To sem tudi sama poskusila. Recimo, marsikdo me vprašal, joj, Tina, mi bi pa radi bolj kardio vadbe, ti imaš bolj plesne vadbe. In potem sem jaz na silo delala bolj kakšne kardio vaje in se nisem jaz dobro počutila in tista stranka še vedno ni bila zadovoljna. In potem sem šla vase, in sem ugotovila, ne Tina, ne se spreminja za druge. Ti imaš bolj plesno vadbo in tisti, ki si želi plesno vadbo, bo prišel k tebi. Tisti, ki si želi bolj kardio, torej bolj high intensive vadbo, bo šel k nekomu drugemu. In dejte vedno slediti sebi, čim bolj. Seveda, spet poudarjam, tudi meni se je dogajalo, sem se želela prilagoditi, nisem vedela, v katero smeriti. Ampak to se vse učimo, to so vse izkušnje. In dejte to sprejemati podjetništvo res kot del življenja, še posebno mi, ko smo samostojni podjetniki, ki smo tako neposredno povezani z našim poslovanjem, da v bistvu smo 24 ur na delu, ampak istočasno v tem veliko uživamo. Torej, če ponovim, najprej dejte ugotoviti, kaj vi res znate in obvladate, da bi potem bili tudi pripravljeni narediti ponudbe na tem področju. Druga stvar. Iz tega, kar res obvladate in morda ste pomislili, da bi počeli, razmišljate v smeri, kar vas res navdihuje od znotraj. Ker naša zavest vseh na svetu se dviguje. Zato tudi vedno bolj čutimo, kdo je iskren preko tega, kar prodaja. Ne? Zanimivo, velik danes sem gledala eno oddajo in je nekdo prodal nek izdelek, prav vidi, kako je naučen in samo hoče prodati to. Vse ni problem, verjetno bo kdo kupil, ampak mene ni prepričalo. In mislim, da je ta zavest vedno više, zato skušajte vedno bolj delovati srca. In kot tretja točka, ne se spreminjati za vaše uporabnike. Ostanite zvesti samemu sebi, vašim načelom poslovanja, ne opazovati druge, a ja, tisti dela tako, tisti tako. Morda lahko poskusite, ampak jaz vam spet iz svojih izkušenj priporočam, da dejte slediti sebi in tistemu, kar nosite v sebi. Tako, to je bilo danes vse. Se vidimo naslednji teden. Do naslednjič pa tudi sami premislite, odkot v bistvu izvirajo ta prepričanja, ki jih imate glede vašega poslovanja? Zakaj se odločite za toliko, recimo, stvari prodati? A vas je strah? Ta strah je torej normalen, ampak dejmo se nekoliko specializirati. Tam 2 do max 3
storitve, torej področji delovanja, še ko ste samostojni podjetniki, torej one man band, je zelo priporočljivo, da se določi. Tako, to je bilo vse, kot sem že rekla. Se vidimo naslednji teden. Uživajte, uživajte pomlad. Tle pri nas na obali je že skoraj poletje, tako da vam pošiljam res tople žarke in se vidimo naslednjič. Čau, čau!